Lep dober večer vam želim, pa je pred nami mesec november, mojstrski mesec, dve enici v turbulentnem letu 2021. 2021 nam je dalo vetra, govorimo o vihravi energiji in kadarkoli omenjam število ena, tudi ponavadi omenjam, da je močna, impulzivna energija, če je premočna. In zdaj imamo kar dve enki, ampak ne se bati, novembra bo intenziven mesec, bo pa predvsem pričel energijo znova vračati v našo notranjost. Torej, pričeli bomo kar takoj na začetku z izpostavljanjem informacij, ki so ali pa niso verodostojne, so pa običajno preverljive. Torej, mesec november bo na nas vplival ne samo z vibracijami števila 11, ampak tudi 7. 7 simbolizira resnico. Simbolizira tudi to, da se stvari razčistijo, kristalizirajo, se pravi razjasnijo. Kaj zdaj to pomeni za nas? Pomeni, da bodo informacije, ki bodo prihajale do nas, morda veliko bolj verodostojne, kot so bile do sedaj. Veliko več bo prodornosti v tem, da bomo želeli vedeti, kaj za vraga pravzaprav se pa v resnici dogaja. Veliko bolj bomo radovedni, veliko bolj bomo vztrajni pri raziskovanju resnice. Ne samo tuje, tudi naše. Torej, verjamem, da bomo marsikaj slišali, prebrali, tako v medijih, kot na socialnih omrežjih, kot v pogovoru s sosedi, sodelavci in tako naprej. Bistvo meseca novembra pa ni opravljanje, pa ni izmenjava informacij, ki nima neke vrednosti, ki nima nekega pomena. Torej, ne vedno znova samo ponavljati zadnji trač, ki ste ga slišali, morda v tem času res ni najbolj pomembno, katera pevka si je dala operirati, kaj, kdaj, zakaj in tako naprej, ampak si namerno čim večkrat ta mesec vzemite čas zase. Namerno se čim večkrat vprašajte, kaj vi mislite, kakšno je vaše mnenje. Kdo ste vi, kakšna oseba v dani situaciji želite biti vi. Kajti celoten mesec november bo v ospredje postavljal tudi našo lastno integriteto. In velikokrat v življenju se nam lahko zdi, ko smo jezni, ko smo prizadeti, ko smo v bolečini, ko slišimo pretresljive novice, ko se nas nekaj resnično dotakne. Se nam lahko zdi, da smo upravičeni do slabšega ravnanja kot sicer. Tu govorimo o situacijah, ko potem slišimo, se je on prvi začel, se so drugi tudi, eni so še slabši in tako naprej. V bistvu na koncu dneva pa je vaša vest tista, ki je čista ali ne. Ne od soseda, ne od sodelavca, ne od unga tipa ali pa ženske, ki ste jo videli na socialnem omrežju. Torej, mesec november nas bo provociral. Oziroma, lepše povedano, dogodki meseca novembra nas bodo provocirali, kar pomeni, da bomo izvedeli marsikaj, kar je bilo prej zakrito, kar nas bo razočaralo, kar nas bo morda celo šokiralo. In marsikdo v naši bližini tudi nas bo presenetil ali presenetila s svojim odzivom, s svojim načinom razmišljanja in ravnanja. In letošnje leto, če je kaj naredilo, ves ta tok energije, ki nas obdaja, je to, da nas je poredilo nekako na dva ekstrema. Smo beli ali smo črni, smo za dan ali smo za noč. Potrebno je to neko sivino znova najti, kajti srednja pot vedno obstaja. Vedno lahko najdemo način, da je volk sit in koza cela. Verjetno volku, če bo ratu vegan, to ne bo všeč, kar pomeni, da vsak kompromis zahteva, da pridemo nekako do pol poti in da nam ta polovica poti ne bo všeč. Potrudimo se pa razumeti, da tudi drugi osebi tista druga polovica poti ne bo všeč. Samo zato, ker se nam zdi, da je na naši strani tako imenitno, pa super, pa fajn, pa prav, pa tukaj so samo samorogi in čokolade in tako naprej, da tako dojema druga plat zgodbe tudi druga oseba. Tam je super, fajn, pa prav. Torej, dajmo najti neko srednjo skupno pot. In če zdaj pogledamo dve enki. Enka je tista energija, ki je prodorna. Enka je kavboj, ki se usede in gre, se pravi švigne. Tudi mi bomo včasih švignili v naših reakcijah, v naših odzivih, v besedah, ki jih bomo potem lahko ali pa ne vzeli nazaj. Ki jih bomo lahko ali pa ne omilili kasneje. Ki se bodo ali pa ne izkazale za primerne. Torej, v novembru je pomembno, da najprej razmislimo, preden nekaj rečemo, preden se skregamo, preden smo žaljivi, preden prestopimo meje tega, kar sicer dojemamo za korektno. Ne glede na to, zakaj menimo, da smo do tega upravičeni. Kajti ta energija nas bo zelo potiskala naprej in bo močna energija. Ker nas želi nekako postaviti v drugo realnost, v drugačno energijo. Se pravi, letošnje leto
je zelo specifično. O tem govorim že celo leto, verjamem, da me imate že polna ušesa. Drugo leto bo pa tudi zelo posebno, govorimo o energiji, ki bo zelo zemljila. Energiji, ki bo zelo prizemljena, zato se bodo tudi stvari hitreje manifestirale. Zelo drugačni izzivi nas čakajo, zelo drugačna energija nas čaka. Ne vem pa, če bomo znali ta prehod nekako zaznati. Torej, ne ostati v tej drami prerekanja, kdo ima prav, kdo nima prav. Če si zdaj ti dve enki predstavljate, vsaka ta enka meni, da ima prav. In vsaka ta enka ima svoje argumente. In bistvo energije novembra se potem pokaže v decembru, ko gremo v 12. mesec, ko naj bi se te poti združile, in potem v 22, ki bo znova zelo močna intenzivna energija. Torej, čim več trenutkov miru si privoščite v mesecu novembru, kar pomeni, da bi bilo zelo dobrodošlo, da bi si jih kar splanirali. Torej, vzemite si vsaj en popoldne ali pa vsaj 1 uro vsak teden, zato da se dejansko pogovorite sami s sabo, kako ste. Kaj razmišljate? Kako sebe vidite čez 1 leto? Kakšna oseba želite biti čez 1 leto? Kakšna oseba ste zdaj? Kakšna oseba ste zdaj, ko vam nekdo stopi na živec? Ko vas nekdo zelo ziritira? Ko ste zelo togotni? Kdaj ste jezni na sebe? In zakaj? Kako se pogovarjate sami s seboj, kadar ste jezni nase? Kakšen je vaš notranji dvogovor? Kakšen je vaš odnos do vas? Kakšno je vaše mnenje o vas? In šele potem se pričnite spraševati o drugih. Pa ne, kaj vse vi menite, da drugi počnejo narobe, ker verjamem, da tukaj bi bilo kar nekaj materiala za povedati. Ampak kakšne osebe si vi želite v svojem življenju? Kakšne osebe dejansko imate v svojem življenju? Kajti včasih nas obdajajo ljudje, ki nam pač povejo to, kar menijo, da mi želimo slišati. Pa si včasih mislijo nekaj zelo drugačnega o nas. Ne bom rekla, da so to hinavski ljudje, morda so to samo ljudje, ki jih je strah nam povedati, kaj si mislimo, pa to potem slišimo okoli vogala od drugih. Ali imate v svojem življenju nekoga, ki bo iskreno pristopil k vam in bo rekel, poslušaj, Francelj, jaz pa mislim, da bi tole lahko naredil drugače. Ali pa tole pa mogoče ni bilo najboljše. To so ljudje, ki so kvalitetni, ki vam povejo, ko se z vami ne strinjajo, ampak vam potem svojega mnenja ne vsiljujejo in niso žaljeni, če vi nazaj rečete, poslušaj Jože, jaz pa mislim, da je tole bilo kar v redu. Torej, kakšne osebe, kakšne energije izbirate okoli sebe, kamor sodi tudi hrana, tudi vaše navade, tudi vaše fizično okolje, se pravi, kakšen je vaš dom, kakšno je vaše okolje v službi. Če greste v naravo, v kakšno naravo greste? Ene ljudi zelo vleče v hribe, druge zelo vleče ob morje, nekatere vleče ob vodo, nekateri bodo zdaj veliko časa preživeli tudi v gozdu, ker bodo nabirali gobe in tako naprej. Kakšno je okolje, ki vas dejansko obdaja? Kajti veliko časa steče mimo nas, brez da bi se zavedali, o čemu razmišljamo. In takrat gremo na neke naše tovarniške naštevitve, s temu rečem, začnemo razmišljati na način, kot smo navajeni. In velikokrat je ta način negativen, velikokrat je ta način celo agresiven in žaljiv do nas samih. Se pravi, zato vedno poudarjam, opazujte se, kako o sebi razmišljate, kakšne so vaše besede vam, ko ste razočarani nad sabo, ko ste utrujeni, ko ste znervirani, ko imate vsega poln kufar. Ali znate biti do sebe razumevajoči in sebe se trudite pomiriti, ali sami nase se potem kujate, upijete in si poveste same grde stvari. Torej, mesec november nas bo tako ali drugače vračal v naše bistvo, v naša razmišljanja. Torej, prehitite to energijo, preden vas bo nekako začela bremzati, kajti občutek bi pa lahko bil, da stojimo na mestu, da nas življenje nekako vedno znova postavlja v situacije, v načine razmišljanja, v neke stvari, za katere bi mi prisegli, da smo jih pa vendarle že prerasli. In jaz verjamem, da ste jih. Morda gre samo za to, da na koncu dneva, tako kot recimo na koncu nekega šolskega obdobja, pride test, pride izpit, pride neka preizkušnja, ki vam želi pokazati, tega ste se že naučili, tukaj pa morda bi bilo fajn še kakšna lekcija, še kakšno knjigo prebrati, še nekakšna delavnica. Se pravi, mesec november bo pravzaprav neke vrste ogledalo nam samim, kje smo dvignili kvaliteto sebe kot osebe, kje smo dejansko prerasli neke stvari, kje morda zdaj nekaj veliko bolj resno jemljemo, kot smo prej, kje smo postali bolj suvereni,
Več zaupanja imamo zdaj vase, več informacij imamo, več znanja, več zrelosti, kje smo bolj odrasli, kot smo bili, kje pa morda še ne. V končni fazi vsi smo še tukaj, nihče izmed nas ne sedi na oblaku, ne igra harfe in ne ve še vsega. Torej, vsi se še učimo. Bodimo med seboj potrpežljivi. In zdaj se bom znova vrnila na začetek. Seveda bodo tudi novembra v naši bližini ljudje, za katere nam bo nepojmljivo, da tako razmišljajo, kot razmišljajo, ki se nam bodo zdeli morda zelo nezreli, neumni celo, nesposobni, počasni, karkoli že, ampak zelo se nam bo zdelo, da to pa res ni v redu. Razumimo, da na drugi strani imamo osebo, ki je drugačna od nas, ampak podobno kot mi meni, da dela prav. Torej, ta 11 naj nam pomaga pri tem, da se pogovarjamo med seboj, da se učimo iz drugačnosti, celo iz nasprotnosti. Pravi, ko zmešamo belo in črno, dobimo sivo in teh 50 odtenkov sive, mislim, da je sivini sami naredila veliko uslugo. Tudi sicer je v življenju tako. Če se trmasto držimo ene barve, nikoli ne vidimo, kako širno, lepo, prelepo paleto drugih odtenkov še imamo. Naj bo mesec november preprosto čas, ko si dovolite videti. Saj vam ni treba ponotranjiti, ni vam zdaj potrebno postati celotni mavrični, ampak dovolite življenju, da je mavrično. In zdaj naredimo še pregled meseca novembra za vsakega izmed vas posebej. Seštejte svoj rojstni datum do ene same cifre, to je število življenjske poti. Verjamem, da to zdaj že vsi znamo. Toliko časa seštevate, da dobite eno samo številko na koncu, kot vidite tudi na zaslonu primer. Pa poglejmo. Enke. Ta energija števila 1 bo v tem mesecu seveda močna, zato vas podobno, kot se vas tudi oktobra opozarjam, ne biti preveč impulzivni. Naj se vam nikamor ne mudi. Nič v življenju vam ne bo šlo, tudi meseca novembra vam nič ne bo šlo. Po drugi strani, če pa imate nekje občutek, da ste se zataknili, pa da vam v mesecu oktobru še ni uspelo priti skozi, ali pa ste imeli občutek, da ste nihali, torej da ste šli en korak naprej, pa 4 nazaj, pa 2 v levo, pa 5 v desno, da ste se kar malo vrteli okoli svoje osi, to je dokaj normalno zaradi turbulentne energije leta 2021, torej v mesecu novembru. Tam, kjer potrebujete močen potisk naprej, uporabite to energijo, sicer pa dajte dihati, dajte se umirjati, ne prehitro, preveč impulzivno, preveč močno, preveč, bom rekla, tudi agresivno odreagirati na neke dražljaje vsakodnevnega vrveža okoli vas. Število življenjske poti 2. Pred vami je čas, ko vas bodo same energije podpirale v tem, da ste bolj odločni, da bolj prisluhnete svoji intuiciji in da izrazite svoje mnenje. Torej, ta 11 naj vam pomaga pri tem, da se vzravnate. Predstavljajte si ti 2 enkri za vami. Predstavljajte si kot 2 stebra, ki vas podpirata, ki vas vodita. Seštevek 11 je vendarle 2. Torej, to je energija, ki jo vi imate nekje v sebi, morda je pa vedno ne znate izraziti. Torej, kaj je vse tisto, kar čutite v sebi, pa si včasih ne upate povedati, ker imate na drugi strani ljudi, ki jih vi dojemate kot to 11, se pravi močne, premočne, morda celo agresivne v komunikaciji. To bo izziv meseca novembra za vas. Kaj je tisto, kar vi čutite v sebi, pa si ne upate povedati? 11 vas pri tem podpira. Torej, predstavljajte si jo za vami, ki tako navija za vas energije in vibracije in si drznite spregovoriti. Ni vaša odgovornost, kakšna bo reakcija, tudi če bo negativna, pomembno pa je, da stvari poveste. Število življenjske poti 3. Pred vami je čas, v katerem bi vam lahko po eni strani domišljija ponagajala, zelo pomembno pa je, da govorimo o vaši domišljiji, se pravi, da so vaše ideje, vaše želje, vaša radost. Torej, na kratko. Če nekdo pride in vam reče, poslušaj, ti bi pa tole mogel tako narediti, vaša domišljija bo seveda tako odreagirala in bo tako imela nek odziv in neke ideje. Vprašajte se na koncu dneva, ali resnično to, kamor vas vleče, to, kar vas v tem trenutku radosti, je nekaj, kar je resnično vaše, ali govorimo o nečem, kar vam je nekdo drug predstavil kot tako zelo imenitno in super, da ste se kar pustili prepričati, da je to top, ker mogoče ni. Ker mogoče že na takoj naslednji meseci boste rekli, o moj bog, kaj pa je bilo to. Torej, ne pretirano in preveč sebe investirati v stvari, za katere niste prepričani, da so na vašem zelniku zrastle. Število življenjske poti 4. Pred vami je čas, ko bi ta zaletavost lahko pomagala pri premiku naprej. Podobno kot tudi v mesecu oktobru, ste še vedno v energijah, ki vas potiskajo ven iz vaših navad,
Iz vseh tistih energij, ki morda za vas niso najboljše, torej tukaj zdaj govorimo o vseh prehranskih navadah in tako naprej, kje ste morda trmasti, vas bom kar po domače in kar direktno vprašala, kje morda pa vztrajate predolg časa. V mesecu novembru bo življenje poskrbelo, da boste na te stvari pričeli gledati malo drugače in dalo vam bo toliko poriva, da boste takole pokukali čez tisto mejo, v kateri se vi počutite dobro. Torej, odločitve, ki jih boste sprejemali, vas bodo zagotovo poskusile potisniti ven iz vašega območja udobja in prav je tako. Izkoristite te energije, dokler ste v njih še novembra, kajti že po decembru boste veliko bolj prikovani na tisto mesto, kjer ste bili. Petke, drage moje petke, zategnite ročno. Mesec november bo za vas zelo dinamičen, zelo impulziven, zelo vas bo vleklo ven in stran in drugam in drugač. In dihati boste hoteli in svobodni boste hoteli biti in dosti boste imeli vsega. In ne rečem, da ni prav, da se tako počutite, ne rečem, da nimate razloga za to, da se tako počutite. Pravim pa, da ne preveč, predaleč, prehitro skočiti stran od tam, kjer ste. Mogoče je že korak pred vami prepad, ki ga zdaj ne vidite. Velika verjetnost je, da se bo vsaj ena situacija pojavila v mesecu novembru, ko boste imeli tako silno željo po tem, da bi enostavno spakirali in šli. Ne vidite pa mogoče še čisto cele poti. V tem primeru, v vašem primeru, ta pot ni nujno lepa, torej razmisliti, preden se kar nekam zaženete, kar pa ne pomeni, da se ne bodo zgodili pomembni premiki, ampak jih dajte nekoliko temperirati. Torej ne vse v enem dnevu, pa v enem šusu, pa v enem zamahu. Malo manj adrenalinsko in malo manj tvegano, malo bolj po premisleku. Šestke. Tudi pred vami je pomemben mesec, tudi za vami, če sem prej rekla pri dvojkicah, si dajte predstavljati ti dve enki, ki vas podpirate v vsem, kar je za vas dobro. To je vaša lekcija, ki se ponavlja celo življenje, ljubezen do sebe. Stopamo v leto, ki bo vse te lekcije, s katerimi se vi že itak soočate celo življenje, postavilo v ospredje za celotno človeštvo. Torej naj že zdaj, preden se te energije sprožijo, tale november, tale 11. vam pomaga pri prepoznavanju, katere spremembe si želite in na katere spremembe ste pa vendarle ponosni. Kaj vse ste dosegli v zadnjih letih? Za vas so bile zadnje leta resnično čustveno zelo intenzivna. Kaj vse ste na sebi naredili, kaj vse ste premagali in pejte v to energijo moči. Se pravi, postavite se v svojo lastno energijo samozavesti, zaupanja vase in iz tega potem se odločajte, vse to, kar smo prej povedali v oddaji, kakšno osebe želite okoli sebe, kakšna oseba ste vi in kaj želite ustvariti. Naslednje leto bo pred vas postavilo čudovite priložnosti. Ne biti potem vi tisti, ki si zatiskate oči, zato že zdaj v mesecu novembru čim bolj širite svoje obzorja. Sedmice. Pred vami je mesec, v katerem bi se mogli počutiti kar v redu, veliko bolj umirjene, čeprav bo veliko dinamike okoli nas. Določene resnice, določena spoznanja bodo lažje dostopna in ne bo več neke silne reakcije. Spravi, neke stvari boste po domače povedano dojeli in bo tako, okej, prav, pa tako. Spravi, ne bo neke močne, burne čustvene reakcije, tudi v okolici ne. Bolj kot boste vi mirni, bolj kot boste vi v svojem centru, v neki svoji energiji, manj bo turbulence v vaši lastni okolici. Sploh za vas velja, pejte v naravo, meditirajte, poslušajte svoje misli in umirjajte svoje misli, kajti velika verjetnost je, da marsikatera misel, ki vam ne da miru, sploh ni vaša, ampak ste to nekje slišali in vas je nekdo ali sprovociral, ali pa se vas je morda tako zelo dotaknil, da se tega nekako ne otresete. Torej, bodite kot pepelka, kaj je vaše, kaj ni vaše. In tako v november. Čim bolj v umirjeni energiji vaših lastnih misli. Osmice. Pred vami je mesec, v katerem bo ta energija 11. prinesla nove možnosti, nove priložnosti, predvsem pa potrebo po spremembi, ki prinaša napredek. Torej, kaj ne funkcionira v vašem življenju. Kaj doma, v službi, na področju zdravja, na področju športa, na področju odnosov, na področju vašega odnosa do sebe, vaši duhovni rasti, osebni rasti, ne funkcionira. Ste osebe, ki ste rade učinkovite, verjamem, da v zadnjih 2 letih ste tudi sami sebi malo zakomplicirali življenje sem ter tja. Kaj je tisto, kar je preprosto, morda nesramno rečeno, postalo navlaka? Kaj je tisto, kar vas teži, bremeni in pravzaprav
Ste prerasli ali pa ni vaše. Se pravi, mesec november bo za vas obdobje, ko boste razčiščevali, prečiščevali in morda tudi dojeli, da je morda čas za zaključek. In še devetke, tudi pred vami je mesec duhovne rasti, duhovnega preporoda, drugačnega zavedanja in pa predvsem ne več tako zelo čiščenja, zdravljenja in razumevanja preteklosti, kot pa tega, da boste vse bolj jasno videli svojo prihodnost. Torej, nehajte se, če slučajno, se še vedno vpeti v neke spomine, nehajte se ukvarjati s tem, nehajte vedno znova ponavljati, nehajte vedno znova razmišljati, analizirati preteklost, ampak se obrnite okoli in se usmerite v prihodnost. Česa si želite, kaj so vaši novi cilji, drugačni cilji, kako jih boste dosegli, se pravi, boste čim bolj konstruktivni v svoji energiji in do sebe sočutni. Seveda še vsega ne znate. Nihče izmed nas še vsega ne zna. Torej, česa se boste še naučili? In to je pravzaprav čudovita iztočnica za vse nas. Kaj je tisto, česar še ne znamo in česa se bomo še naučili? Narava. Tako blizu nam je. Korak stran. Kolikokrat pa si vzamemo čas za ta korak stran? In kaj potem počnemo dejansko v naravi? Se usedemo, dihamo, se gibamo, hitimo, podiramo rekorde, kdo bo prvi gor, če gremo v hribe. Ali jih doživimo? Ali se ustavimo pri polžku, pri rožici, pri kamenčku, pri lepi vejici? Ali vidimo vzorce na drevesnih deblih? Ali vidimo obraze v kamnih? Kolikokrat se dejansko usedete in povežete z naravo? Kolikokrat se dejansko usedete in se dotaknete kamna? Nekateri pravijo, da znajo slišati njihovo zgodbo. Jaz merim, da smo vsi del narave in da vsi lahko slišimo zgodbo vseh. Za menoj žubori voda. Upam, da se slišijo ptički, piha veter. Tu se zdi, da sem sama. S svojimi mislimi, s svojimi občutki, s svojimi razmišljanji, sredi ničesar bi temu lahko rekli. Ampak ali vendarle sem sredi ničesar? Ali se vi kdaj počutite, kot da ste sredi ničesar? Poglejte, še svetloba okoli mene se je kar spremenila. Morda pa je narava slišala, kaj želim povedati in odreagirala. Kakšno je vaše dojemanje pojma narave? Kakšno je vaše dojemanje pojma vas samih kot dela narave? Kolikokrat dejansko ste si v zadnjem letu vzeli čas, da bi bili sami s seboj, v naravi, obdani z naravo? Veste, kaj vedno opazim? Kamorkoli grem. Ali so to hribi, ali je to voda, ali je to morje. Smeti. Zanimivo je, kako človek vedno sled, ki jo za seboj pusti, so običajno smeti. Torej, vas bom vprašala tudi to, ali poberete smeti za drugimi, kadar ste v naravi? Koliko morda vi smetite? Ne nazadnje, smetimo tudi drugače. Pridemo in smo glasni. Pridemo in polomimo 4 veje, zato ker želimo imeti lepo sliko. Polomimo 4 veje, zato ker hočemo iti mimo. Kolikokrat smo pravzaprav objestni, kolikokrat se obnašamo, kot da smo vzvišeni nad naravo, nad vsem, kar nas obdaja. Čeprav, ko nas bo mati zemljica enkrat za ušesa, bo prepozno. Jaz verjamem, da vsakič, ko se zgodi potres, tornado, hurikan in tako naprej, vidimo, kako zelo smo nemočni, kako zelo smo nežni pravzaprav v naravi. Dotaknilo se mi nekaj, kar je rekel Russell Means, Indijanec, plemena Lakota. Človek je najbolj nežno bitje v naravi. Ste kdaj opazili, da mi smo edini, ki se moramo obleči? Najbolj nežna travnata bilka pride ven skozi sneg. Drevo, trava, rastline najdejo pot skozi največje skalovje. Človečki nismo tako zelo trpežni. Morda ravno zato imamo to potrebo po dokazovanju, pa potrebo po tem, da smo nekaj več. Morda smo edini v naravi, ki imamo ego, malo preveč. In znova se je premaknila svetloba.
Moja spodbuda vam je, da greste čim večkrat sami v svoje misli, v svoje razsežnosti, v naravo, ven v tišino, v radost, v ljubezen, v svetlobo pravzaprav. Kaj drugega je narava kot svetloba? Kaj drugega je narava kot mi sami? In če si privoščimo eno kratko meditacijo, kjerkoli ste, zdajle ali kadarkoli, si zamislite, da ste zunaj v naravi. Tudi ko se tuširate, tudi ko se kopate, zamislite si, da je ob vas en čudovit slap, ali jezero, ali reka, morda morje. Opazujte to vodo, kakšno vodo čutite. Je deroča, je nevarna, je temačna, je globoka. Ima morda vrtince, ali je umirjena, kaj je tisto, kar pogrešate? Umirjeno vodo, ali je topla, je hladna. Govorimo o termalnih vrelcih. Govorimo o vodah, v katero se potopimo in nas kar malo oblije in zmasira in pocrklja in imamo občutek, da bo vse še v redu. Kakšna voda vas obdaja v tem trenutku? Zaprite očke, prisluhnite ptičkom in vodi, ki mene obdaja. Kakšna voda vas obdaja v tem trenutku? Je varna, je nežna, vas očiščuje, vas razvaja, vas polni z energijo, vas polni s čistostjo. Globoko vdihnite, izdihnite in ponesite ta občutek prijetnosti s seboj, umirjenosti. Obenem pa definicija te prve vode je morda manjše ogledalo vašega čustvenega stanja. Vemo, da element vode povezujemo s čustvi. Kadarkoli ne znate najbolje definirati svojih čustev, si pomagajte točno s to vajo. Zaprite oči in si predstavljajte, kakšna voda vas obdaja. In če ste nafrišno zaljubljeni, verjamem, da bo iz te vode van kar švigalo srčkov in radosti in roza energij in vsega, kar je vam blizu. Torej, v naravi lahko dobimo največje, najmočnejše uvide, lahko se povežemo sami s seboj. In vedno je le korak stran. Torej, vsi tisti, ki živite v mestih, ki imate tako zelo natrpan urnik, da res ne gre, pomagajte si vsaj s kakšnim parkom. Pomagajte si v najslabšem primeru tudi s kakšnim videom na YouTubu. Pomagajte si s trenutkom odmika, ki ga lahko dosežete kjerkoli, kadarkoli. Tudi ko bendite pred rdečo lučjo na semaforju, ko vas je nekdo izsilil na cesti, ko vas je nekdo grdo vam je pohupal, ko vas je nekdo grdo pojezil. Vedno gremo lahko v ta občutek miru, v ta občutek prisotnosti. Za ene bo to voda, za nekatere druge bo to kaj drugega. Med seboj smo si različni. Pomembno pa je, da sami pri sebi prepoznate, kateri tisti element v naravi vam najbolj prija, kako vas najbolj polni. In potem preprosto, dragi moji, storite ta korak, stopite v naravo in bodimo vedno lep, prijazen, ljubeč del narave. Torej, ne trgajte cvetlic, rastlin, ne lomite vej, ne puščajte smeti. Tudi svoje otročke učite v tej smeri. Ne trudite se prepoditi vsakega ptička, ki ga vidite, ampak bodimo lep, prijeten del narave. Kajti to pravzaprav človečki smo. Jaz vam želim en fantastičen november. Za več numerologije, za več tudi mogoče delavnic in takih stvari, pa toplo vabljeni tudi na mojo spletno stran www.lili-sorom.com. Želim vam veliko miru in vaše osebne sreče. Vi pa dajte zdaj čim bolj definirati, kaj to pravzaprav je. Pa, pa!